A lahko malo bolj na sredino? Samo. Danes je ne samo lep dan, ampak tudi zame pomeni dan. Jaz sem se odločil in dobil podporo soglasno na mestnem odboru naše stranke. Vložil sem kandidaturo za župana iz Ljubljane za mestne volitve, ki je 25. marca. Odločitev zame ni bila lahka, tehtali so mnoge argumente za in proti, ampak sam osebno menim, da je to prevagalo, da tu najbolje in najbolje bo prenesem tako za Slovenijo kot za Ljubljano in kot pa za stranko Pozitivna Slovenija. Vprašanje je tudi na tem, zakaj ta odločitev, ampak stojim za svojimi besedami. Jaz sem že v času volilne kampanje na parlamentarnih volitvah govoril, da kandidira za predsednika vlade, za zasilno funkcijo in da se ne vidim kot poslanca. Ne podcenjujem delo poslancev, ampak tudi menim, da so državljani in državljanke Republike Slovenije naše stranke dali največ glasov ravno na podlagi tega dobrega dela, na podlagi te pokončnosti in zagovarjanju demokratičnih načel, ki so nastala po Ljubljani. Stranka bo delala naprej, trdim, da bo še močneje, da bomo tu dobro prakso prenašali lahko vsako občino v Sloveniji. Pripravljali se bomo na lokalne volitve 2014, ker želimo, da dobimo čim več županov. Sam osebno in tudi naše poslanke in poslanci smo sprejeli stališče, da tisto, kar je dobro za državo, bo dobro tudi za našo stranko. Bomo to vse dobre smo podpirali, tiste, ki niso dobre, bomo pa grajali in predlagali boljše rešitve. Nam ni interes, da bi vlada padla čim prej, kajti to pomeni, da bi bila država spet v veliki krizi. In po drugi strani prepričan sem, da poslanke in poslanci Pozitivne Slovenije imajo veliko priložnost, imajo veliko znanja, imajo veliko dobrega v srcu, da bo lahko svoje stališča zagovarjali. Mi bomo dnevno v kontaktu in tu ne vidim nobenih posebnih držav. Volitve 25. marca, jaz pričakujem zmago, vendar je to odvisno od Ljubljančak in Ljubljančanov. Oni bodo odločili, da tisto, kar bilo pokazano tu v petih letih, tako dobro, da bojo dali ta glas. Jaz samo želim, da pride v čim večjem številu na volišča in ena posebnost teh volitev je, da tu odloča glas Ljubljančanov in ni možno nobenih več preigravanja ali pa doigravanja. Tako da počakajmo 25. marec. Rekli ste, ko enkrat greš, ali je tem v primeru pomeni, da ste pojedli svojo besedo? Ne, se vprašam še enkrat, ta odločitev in to vaše vprašanje je tudi mene mučilo. Poslavljal sem v mestne občine, ker sem izjemno užival, ker je bila izjemna ekipa in nekako bil sem narediti, ker sem verjel v zmago Pozitivne Slovenije. Ta nagovor, zakaj se vrača za 2 leti pa pol na Ljubljano, je to, da poleg vabila številnih Ljubljančanov je tudi vabilo kolegu. Mogoče najbolj zanimivo kolega Čerin, ki bi lahko bil primeren kandidat za župana, je rekel, pridi nazaj, potrebujemo te, pa še jaz osebno bi želel, da se vrnemo s funkcijo pod župana. Preprosto odgovor na to ni najden. Ampak zdaj, ko mi je to obe moji izjavi, ko greš, se posloviš, in drugo izjavo, da se ne idem kot poslanca, in potem pač enostavno, jaz sem mislil in vedel, da prinašamo nekaj novega Sloveniji, da verjel uspemo narediti najboljšo državo. Cilj je bil zelo preprosto med 15 najboljših držav na svetu in v to sem še vedno pripričan, da se da narediti. Tako da ta odločitev je bila samo med tem, ali sem na vladi ali sem tu na županstvu. A pa se še vidite v vlogi premijeja? Najprej treba počakati nove volitve. Zdaj 4 leta je mandat, če bo vse normalno v redu. Odvisno od tega počutja, jaz imam le 59 let in za 4 leta težko naprej govorim. Na vsak način, a ta trenutek me vprašate, apsolutno še v vlogi in mislim, da če bi bilo volitev zdaj v kratkem času, da državljani več ne bi pustili, da bi nastale take stranke, ki bi se tako premišljavale iz ura v uro ali pa iz dneva v dan in bi dobili še večjo podporo, še več glasov, ki bi nam omogočil sestavo vlade. Tista, ki bi bila strokovna, ki bi bila kompetentna in tudi, kjer bi lahko vsi ministri bili timski igralci. Vaša kandidatura za župana nima neke novite podpore na levici, uradno stališče SD bo znano kmalu, zares gre svojim kandidatom, kako to komentirate? No, dobro,
Pa se to je bilo do sedaj tudi isto. Če se spomnimo že zadnjih volitev, ne so praktično vsi imeli svoje kandidate. Mene to ne moti. To se mi tudi nekaj normalnega, da pač vsak predstavlja neka svoja kandidata, ampak na koncu pravim odločitev v rokah Ljubljančank, Ljubljančanov in mi bomo lahko tokrat v Ljubljani dvakrat rekli, da pričakujem pravim podporo moji kandidaturi in pa tudi družinskemu zakoniku. In veste, ta dogovor bi moral biti na drugi nivoju narejen za celovito situacijo v Sloveniji, tako da na lokalnem nivoju pa tudi moje priporočilo je, da v bistvu vsak tisti, ki je pripravljen delati v korist občin, občanov, vsak tisti, ki mu občani zaupajo, pač gre na volitve in zadnja leta, pa zadnja dva mandata je bilo veliko neodvisnih kandidatov, ki so imeli različno podporo v posamezni strank, tokrat pač grem kot strankarski človek, ker smo pač naredili stranko pred pol leta. Tako da jaz ne vidim tu nobenih težav, bi bil pa vesel, ne, podpore vseh tisti, če resno mislijo. In tu ni čas za neka politična preigravanja, spet, a kdo koga poklicil, ni poklicil, ampak jaz sem tu kot kandidat, stranka se pa lahko odločijo, kaj bo rekla. S čem boste nagovarjali volivce v tem predvolilnem času? Isto kot da sedaj, kot pred temi drugimi volitvami, nič posebnega, stali bomo za svojim programom, ki bo že takrat dan in v principu delo je treba dokončati. Menim, da ta slogan, ki ga je gospod Arih dal na parlamentarnih volitvah, najbolj odraža tudi moj karakter in nekako mi bo stal vedno zapisan, mogoče bo čez par let, desetletje, ko se bo kdaj kaj o tem pisalo, da je rekel, da je dol na pogruntu, ne, dela bolje upanje, to bo stalo. Vaša protikandidatka v poslanski skupini? Mislim, da je z mano kolegica iz Vrhnike, Luka Bikar. Vaša protikandidatka je včeraj dejala, da bo kampanja kratka, ampak da se bo precej razživela. Kako razumete to njeno napoved? Ja. Kampanja bo kratka, ker je pač malo časa. Ne. Ne znam razložiti, ampak mnogi so to napovedovali že v času kampanje. Ne, gospod Danša govoril o nekih aferah. Zdaj, če ona misli, da bo to gnjevito, jaz je ne bom imel. Kolikor bojo kandidatov, do vseh bom spoštljiv, vsak bo lahko povedal svoje mnenje, kaj misli za Ljubljano. In vsak je zame resen kandidat, tako da tu ne bom imel pri meni, bom rekel, nekega nabora idej, kako bi lahko se vračilo nazaj. Ne? Gospod Jankovič, nekateri ocenjuje, da ta vaša poteza dejansko umik iz državne politike, da bi bilo bolje, da bi ostali v parlamentu nabirali izkušnje parlamentarne demokracije. Kaj odgovarjate na to? Da je to še bolj poseg v državno politiko. In če bi jaz zdaj prašal, ne, jaz vem za te ocene, ampak na koncu morate pa prilagoditi se tudi tistemu, ki nastopa. Jaz ne znam biti človek v parlamentu, ki bi prvo prišel pa bi nekaj začel kritizirati, ne ozirajo se dobro ali slabo. Nisem pač tak. In zdaj to, kar razlagajo nekateri, pa so v parlamentu, pa se učil parlamentarnih demokracije, tako je zdaj povem. Take, ne, če to mislim na tisto preigranje, ki je bilo na po zadnjih volitvah, ne bom nikoli delal. In zame še vedno velja beseda in dogovor in na tem bom ostal. Ampak tudi, če se nazaj vrnemo, kako si pa vi razlagate 7 tednov in v 7 tednih zmago na parlamentarnih volitvah. To ni možno doseči. To ni bilo 7 tednov. To je bilo zadnjih 15 let dela in spoznavanja tega dela na različnih področjih. Ali ne bo Mercator, ne bo mestna občina, ali pa ne bo šport. In to bom tudi naprej prenašal. Tako da jaz tu ne vidim, bom rekel, problema in ne vidim, kaj bi si lahko učil. Jaz bom vedno govoril svoje mnenje, tisto, kar znam, bom povedal. In tisto, kar ne, bom počakal naše kolegice in kolegi, ki znajo več od mene. Nekako ste bil do danes kot vodja opozicije, torej tretiran, zdaj se spet podajate iz državne na lokalno raven, pa me zanima, kakšna je potem usoda levice na državni ravni, po vašem mnenju, kdo bo prihodni lider levice? Pa to sem že poslušal, to zgodbo, ne, pač jaz na to mesto, ne, gospod Pahor ne bi tudi nekaj kandidiral in potem bi pač desnicam ne prosil pot. Jaz trdim, da stvar ni tako enostavna in sploh ne gre za to. Jaz še vedno ostajam predsednik stranke Pozitivna Slovenija, stranke, ki je zmagala na zadnjih volitvah in stranke, ki bo na naslednjih volitvah dobila še več glasov. Odnos država mesto, če boste izvoljeni, zdaj imamo ta poseben zakon, hkrati pa nek blazen špar program na državni ravni. Kakšno boste tukaj zastopali stališče, če boste izvoljeni? Še danes vprašanje, ki se bo pojavljalo,
Kaj pa ne kritiziramo zdaj v vladi do zdaj v teh treh tednih? Razen teh kadrovskih menjav, ki so bile in razen ene, ki res ni bila treba tako hitro narediti, gre za gospoda Guliča. Težko kaj rečem, ker v principu vsak si oblikuje svojo ekipo, ampak jaz strani države nisem videl nobenega konkretnega predloga in to bomo počakali. Ključna zadeva za me zdaj je rebalans, ki je treba počakati, ki je treba na njega reagirati, povedati tisto, kar je za podprti in povedati tisto, kar ni za podprti. Zelo zanimivo, da zdaj uporabljamo že moje stavke, zdaj nekateri ministri razlagajo, da ni več možno prihraniti 800 milijonov, ampak da polovico treba povečati na prihodkovni strani. Kdo je že to prvi govoril? Na koncu bomo prišli še do DDV-ja, na koncu bomo prišli, če hočemo biti uspešna država, do tiste 4% gospodarske rasti čez 4 leta. In jaz v to še danes verjamem. In zelo preprosto, ne, to stališče, ko bom videl v rebalans, bom tudi takrat odgovarjal na to vprašanje. Ne. Zdaj, mene zanima, kako boste Ljubljančanom upravičili stroške vaše ekskurzije v državno politiko. S tem mislim predvsem stroške volitev in kampanj. Prvič, ne vem, zakaj je bila to ekskurzija, ne? Kajti v to politiko državno se šel tudi na predlog Ljubljančanov in konc koncu ne, ta energija se začela v Ljubljani in mi smo na volitvah zmagali. In če ne drugače, je ta strošek, ki ga vi zdaj omenjate, 28 poslancev državnega zbora, ki so stranka Pozitivna Slovenija in med njimi je skoraj tretjino iz Ljubljane, tako da jaz nimam kaj upravičevati tega stroška. Govorim o strošku na domestnih županskih volitvah. Jaz sem pa povedal, kaj smo dobili na parlamentarnih volitvah. Kaj pa pričakujete od tega, da imamo zdaj v Sloveniji desno vlado, vi ste župan, ki, oziroma kandidirate za župana, ki bo očitno iz druge opcije, prej ste imeli levo vlado, spravi, imeli boste precej trše sogovornike tam. Vse je bilo 2-4-2-8 isto. In takrat, če bi bilo tisto urejeno, ne, če se spomnite, kaj ni bilo urejeno, bi jaz sicer volil levo opcijo, ne, ampak ne bi javno podpiril. Jaz sem šel podprti in to sem tudi v svojem nagovoru, ko se je vlada oblikovala, če ste poslušali tisti nagovor, zelo jasno povedal, da prvič ne bomo razpravljali, kaj so to naredili naši poslanci na hearingih in so dobro pravili, ne vem, zakaj bi se ponavljali. Drugič, da proti vladi ne bomo, ker je pravica mandatar, da se stavi svojo ekipo, ki zaupa in prevzame odgovornost. In tretjič, da ne bomo podprli iz razloga, ker ni pač dala še mesto za kulturo in pa ni tožilstvo dala pravosodje. Povedal sem pa tudi, da mandat 2-4-2-8 v času najboljše gospodarske situacije ni bil dober, ker če bi bil dober, bi zmagali, ni bil dober in kot tak so zgodili zaupanje in da tisto kadrovski tsunami, ki se je takrat zgodil, je povzročil eno veliko straho vlado in tudi nezaupanje pri ljudeh. In se želel vladi, da v novem mandatu tega ne dela več. In če bi takrat vlada ne naredila to, kar je naredila, ne kaznovala Ljubljano, bi pa čez volil levico, ampak ne bi pozival proti tej vladi. Tako da oni se postavljajo, ne, ampak za zaključek tega Ljubljana bo stala ne in pokončna in svobodna neodvisna. Kakšni so pa vaši? Odločil Ljubljančan, ampak da. A kako so pa vaši odnosi zdaj z Janezom Janšo? So kaj drugačni kot pred državnozborskimi volitvami, pred recimo vašimi izjavami o njem? Se zdaj nekajkrat ste se srečala, imeli ste svoje skupne točke, če smo prav razumeli. Kakšni so zdaj vaši odnosi z njim? Odnosi so taki, kot da morajo biti, po mojem mnenju. Tako se jaz tudi predstavljam to konstruktivno opozicijo. Še enkrat, da tisto, kar je dobro, potrdimo in tisto, kar ni dobro, predlagamo izboljšave in potem prepustimo, da to naredijo, ali bomo pa to zelo javno napadali v javnosti. Tako da jaz tu ne vidim težav. Samo še eno vprašanje. Gregor Virant je danes poslal vsem strankam v bistvu predlog vrčevanja tudi pri poslancih. Torej, predlaga ukinitev 12-mesečnega nadomestila in 6-mesečno, pa tudi ostale nekakšne vrčevalne ukrepe pri poslancih, pri poslanskih privilegijih. Ali bo vaša stranka podprla te? Jaz ne vidim to nič novega. Mi smo v času volitev imeli že zapisano, da predlagamo 6-mesečno obdobje za tiste, ki zdrži cel mandat in na vsak način predlogi, ki pokaže eno sliko vrčevanja celo državo, bo pri nas dobrodošla. Je pa to zadeva, kjer jaz pričakujem, da se vsak poslanec poslanka odloči po svoji vesti in svoji glavi, tu nismo enaki in nikoli si ne bi želel, da bi moral kadarkoli dati ukaz, kako naj se glasuje in ravno to je prednost naše stranke in tudi teh 2,5 mesecev mi je bilo zelo zanimivo, ko sem opazoval, kako se odločijo, ampak na konc koncu ne, je stališče skupno, tisto, kar je dobro državo in vsak po svoji glavi. Tisti, ki pa največ o tem, ne bo pa o tem razpravljal, zato je tudi ta vlada v senci, ker bo dobila med poslankami in poslanci drugi teden imena,
na vsako področje našega poslanca oziroma poslanko, ki bo zadolžen za spremljanje v detalje te posamezne točke. Programske točke iz kampanje 20 postajajo. Kako ta imena že malo razkrije? Kdo bo deloval na kakšno? Kdo bo povabljen? Seveda lahko, ne, ampak je ne samo poslanki poslanci. V tem trenutku potem jih pa širimo, ne, z našimi kolegi iz stranke in pa drugimi, ki bojo hoteli. Ampak ključen je, da to vodi tist poslanc poslanka, ki bo lahko to stališče zagovarjal v parlamentu. Če pa bo potreba, ne, se bom pa že konzultiral zunaj, ne, še z drugimi, ki se spodajo na to področje. Programske točke iz kampanje 20 ostajajo? Ostajajo. Hvala lepa. Hvala lepa. A samo eno vprašanje še, gospod Janković, če tudi tukaj imamo, vsi imamo petek, 8 večer, 3 zapetra, 4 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 zapetra